Spavune ruske, tople noč pod ložene. Kaj to je? Dala v petak zjutraj na untega... Jaz se bom muho. Pa nisem obliku jo. A tole nimaš več počeš? Ja, mama. A če boš kaj, sad če boš kaj, ja, ja, dobro, dobro. Če boš pa tudi ta boljše. Danse pa dan se pa svetijo. O, kosa! Ej, cander u noske gore, lopi pita. Kada, kada kosa skrve? Svigi ti sto bilo, brat, pa kuham vinček! Ej? Kuham vinček! Kuham vinček pa palačinke! O, fino! Ma se posladkat, da se vrčuje do na zebe. Aha. Pozdravljeni, drage občanke, spoštovani občani, na novem tradicionalnem dogodku v naši občini. Gre za pričetek čarobnega decembra, gre za prižig okrasitve in prižig naše novoletne smrekice, ki je seveda smrekica v narekovajih. Gre za izjemno neko novatarijo, ki smo jo obruntali v Domžalah. Okrog 200, rečem rekel kilometrov, menote vrela, ampak 200 metrov lučk je na tej smrekici. Od lanskega leta je nadgrajena za približno 3 metre in pol. Je ekološka, razgradljiva, torej po koncu praznovanju bomo razstavili in jo pripravili za naslednje leto. Z letkami, z varčnimi žarnicami in z okrasitvijo centra Domžal za jutrišnji prihod prvega od velikih treh svetih mož, Miklavž, jutri zvečer ob 5:00, vsi vabljeni v halo, našo športno dvorano, tam bo tako kot vsako leto vse tako kot je treba. Torej danes ob 5:00 prižigamo luči, pričenimo s čarobnim decembrom v naši občini, ljudno vabili na vse preditve, v Češminov park, Božiček, Telefras, sevlastrovanje za otroke, skratko vse zadeve, kot ste jih dobili tudi v lokalnem časopisu v prilogi. Ure držijo, dnevi držijo, mi se bomo potrudili, da bo naša občina postala poznana tudi po naši smrekici. Ljudno vas vabim tudi, da se po prižigu luči preselite niz tudi ob našem tržnem prostoru na večnamenski prostor, kjer vas bodo še približno uro pa pol, dve uri, kolikor bo pač ta zadeva, zabavo ansambel Zajc, ob kuhanem vinu, palačinkah in ostalih zadevah, seveda boste sami ugotovili, kako lepo je na tistem delu našega prostora. V tem trenutku, če se strinjate, bi pričeli z odštevanjem. Moj predlog je, da odštevamo od 13 navzdol in na ničli bomo prižgali te lučke v centru Domžal. Torej, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, gremo!
dobrodošli na prireditvah, ki smo jih za vas pripravili na občini Domžale in že danes, srečno tudi v naslednjih letih, pa veselite se veselega decembra, pa po pameti, seveda. Srečno! Bučki pojejo nad drobno pismico, in slavne zvezde s črnoči potroški živajo. Jingle bells, jingle bells, it's a prazniki, srce hmirne vsih svil zabavljene ljudi. Števišnji glas trakučkov zazveni. Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells. Evo, komu je najboljše, a? A ne, Debrina, reč men. Brina! Živjo! Sini kleri! Pa zdaj počakaj. Ne, ne moraš, oče, ne moraš. V srcu je vino pusto, da bi komu dal lahko, sredi polka vsa. Prvi stojenci, če prideš iz une strani dol, imajo cekinčke, se imenujejo izolski, gusarski cekinčki, tako da splača se probati. Mežnarjeve živijo, šele dela sem poradil, da ste vi. Imam očala, pa jih ne nosim. Gremo na brendolučno polko, kdor hoče malo se zavrtiti. Veseli Ribenčan! A, vi pa? Tudi nekaj. Sladke cekine. Aha. Kako biti na to stran, da snemate kakšne video, kaj snemate, akcije, ne? In to je? To so sladki cekini. Cekine? Sladki cekini, ja. Aha. Tole. To je kar tako not pušaš. Tole v Dolbince so, ja. A, super. In to se zdaj tako lepo zapeše. Po. Ja, se bo z ene strani zapekle, poleg pa še obrnemo na drugo stran. Ja.
Zanimo ljušternu valčkam, tle v bližini teče tudi Kamenška Bistrica, tako da naslednjem komandu pa govoril prav v njej, op, Bistrici. Našuvaš tam na nevelje. Ha? Našuvaš tam na nevelje. Samo je pa na menom znali izložitve. Da se je pa ne bi lahko gledala, ne? Ne v lučko gledate. Lepo sprejkovano. Pojačam, to medelje, vidiš, še plesat moramo, pa bo fajn. Evo, naslednje komade pa za nežnareve punce, ki prav Modrijane obožujejo. S teboj! Sao bi, nežni očitku odgaja, vse izdaljave, da pevo glasi, da ju pobavi gosti. Poletno noč s teboj za koradijo vidim na blisko joj s teboj razbirajo do jutra in se hvalam nocoj peri me sale za
Ne, v četrtek je, imajo vsi, imajo prej.